so jo odpeljali, mora biti ljudje iz vaše svetovalnice delali po vaših navodilih. Zdaj, kako sem na tiskovni konferenci povedal, seveda kazenski postopek proti meni, moji ženi, moji sodelavki Nataliji Markače vedno teče. Kazenski postopek je še vedno živ, policija sporoča, da ga bo širila in glede na to, da smo vsi v tem, pač na to vprašanje ne moramo odgovoriti. To bomo pač, o tem bomo razrešili na sodišču. Vam pa zagotavljam, da bomo razrešili do zadnje pike, ampak na sodišču in pač, ko smo pač bomo verjetno pač osumljeni in obtoženi, takrat bo to pomembno. Prezgodaj je za odgovor na to vprašanje. Jeri, se to ste že odgovorili, samo da vam še enkrat povzetek. Govorili ste o pismih, sklicevali ste se tudi na psihično stanje Boštjana Kakarja, ki je bilo takrat, kot pravite, zelo slabo, bil je njegovo razpoloženje nihalo, enkrat neki so tako, drugič tako. Ali so bili v tem pismu, ali v teh pismih vseeno pozivi vrstice, kjer je rekel, da želi, da prekinete vse skupaj in da želi, da deklico vrnete nazaj? Na to vprašanje bom tudi odgovoril ravno zato, ker je to iztrgano iz konteksta. Njegovo stanje jaz povzemam po pisanju in nekaj klici. In treba ga gledati celostno. Zdaj, Boštjan je iz pisma v pismu in celo v istem pismu prehajal iz enega stanja v drugega in pisal iz stavka v stavek kontradiktorne stvari. Kontradiktorne, se pravi nekaj, kot je nekaj belo, je potem črno. In treba jih je brati v kontekstu in jih je treba tudi v plest v časovno obdobje. Recimo, lahko vam takoj povem, da njegovo najslabše obdobje je bilo v času sodnih počitnic. Med 15. julijem in 15. augustom se je Boštjan popolnoma sesul, ker se seveda takrat nič ne dogaja. In takrat se je rapidno njegovo stanje poslabšalo. On je imel nekaj upanja očitno v juniju, takrat, ko je bil odpeljan, in do 15. julija. Ko pa je prvič videl, da se zadeva podaljšuje, je pač njegovo stanje rapidno padlo in seveda dejansko takrat sodne oblasti, mi smo recimo še vedno delali, ampak sodišča izvedeni takrat se recimo zelo postala, njegova pisanja so takrat postala zelo, zelo čudna. Torej, če vas prav razumem, so bili taki stavki, ampak zaradi vsega, kar je bilo okoli teh stavkov, ker so nihali levo, desno, tega dejansko potem niste želeli upoštevati. Jaz sem tudi rekel to. Glede na njegovo stanje res ocenjujem nadaljavo. Jaz sem zelo zaupal njegovemu očetu, ki je bil najbolj trden člen v tej družini. Boštjan dejansko za moje pojme ni bil, ne bom rekel zdaj priseben, to bilo preveč, ne, ampak dejansko je bil tako okrnjen v nekem svojem delovanju, da se je bilo zelo težko zanašati na to, kar napiše. Zraven moram pa povedati še to. Njegova izvenzakonska partnerka, Nataša Vajda, ki je ves čas bila edina, ki je hodila na obiske, nam je žal določena pisma prikrila in določenih naših pisem ni odnesla. Se pravi, ta komunikacija je bila tako raztrgana, kot še nama v mobilnem razgovoru na vsakih 5 sekund, za 10 sekund prekine in se bila, kakor češ pogovarjala. In to je bilo dejansko, včasih, ko sem nekaj napisal njemu in sem dobil nazaj njegov odgovor, nisem mogel razumeti, kaj ni bilo konteksta. Torej, se je izkazalo, da so bila pač določena pisma prikrita, ker smo jih tudi sami našli. Torej zanikate, da ste delali proti njegovi volji? Ne, mi smo delali po njegovi volji, po njegovih željah in po željah njegove družine, ves čas zelo kontinuirano in koordinirano, ker smo se tudi večkrat tako slišali kot videli v tednu in pač to je to. Njegova odpoved pooblastila je pošla preko odvetniške družbe Verstovšek 22. marca letos, nič prej, nič kasneje, 22. marca letos. Očitki se pojavljajo tudi glede krajine babice, da ste ji prepovedali komuniciranje z družino, da naj bi vsa komunikacija med njim, ko je bil pripor, v ostalo družino potekala preko vas oziroma preko članov svetovalnice. Je res, da je bila tudi babica recimo temu izolirana. Ne govoriva o pomenu, da se ni smela gibati na sprehod k zdravniku, ampak izolirana od komunikacije s svojo družino. Glede na to, da verjetno ravno zdaj potekajo tudi zaslišanje babice, je pač prezgodaj za to. To je del vas. To je del kazenskega postopka, to so lahko zelo pomembne stvari. Prav zanima me, kaj bo Zlatka Kakar povedala. Na podlagi tega se ne bomo nikamor pobegli. Bomo se še slišali na to temo. Še to. Vemo, kakšno je vaše stališče glede tega primera, vemo, kako so vodili postopke. Izpovedala se, da sem delala intervju z fotožilko na naši televiziji. Vsi opozarjajo na to, da je bil ta postopek voden nepravilno, da so bile verjetno napake, sum zlorabe ni bil nepotrjen, neovržen, ampak, gospod Munc, vprašanje je ključno. Sodišče je izdalo pravnomočno odločbo. Na podlagi nečesa, kar vi zavračate, ampak pravnomočna odločba je v roki, skrbništvo je dalo materi.
Ali menite, da ste s tem, ker niste upoštevali odločbe oziroma pooblastilo očeta, da se razumemo, da ste šli nad zakon? Aha, prvič, nismo šli nad zakon, nismo upoštevali celostni pravni vidik, se pravi tako konvencijo, kot sum spolne zlorabe, ker imate prav, več ljudi je omenili in opozarjali na to, da postopek ni bil tako policijsko kot tožilsko voden korektno. Kar se tiče pa same te odločbe, s katero tako radi maha na sprošnje strani, po mojem mnenju ta odločba ni več, ne odraža več realnega stanja. Ta odločba je bila narejena sicer na popolnoma napačnih predpostavkah dolgo nazaj in med tem je veliko vode pretekla in veliko se je zgodilo. Bila je seveda tudi pobuda za ponovno predodelitev v času Boštjanovega pripora, ker je sodišče v Slovenj Gradcu opravilo v 4 urah. Vprašajte odvetnika Drozdeka, ki je bil takrat zagovornik, kako je bil sam prizadet in šokiran, ker se je na civilno tako močno pripravilo, v 4 urah so zadevo zaključili in je zadeva ostala. Če to ni nekorektno, ampak, gospod Munc, še enkrat, bila je odločba, se strinjava, bila je, kakršnakoli je že bila. Ste vzeli pravico v svoje roke? Ne strinjam se s tem, odločba je bila, pravice v svoje roke pa nismo vzeli. Resnično, ker je treba res veliko bolj široko pogledati, kot je to. Zdaj, če vam jaz lahko en papir vam potegnem in bom nekaj trdil, da ste vi nekaj naredili. To je tako osko in nepristajno. Zadovoljna? No, nekaj bom.